Najgrši fris na 3, 4 zdaj. 3. Spet. Tole bi lahko bila. Zakaj sem se smijala? Mam zdaj to, En tek. Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v moji Guda Fuda kuhini. Ta čas, ko mi to snemamo, je še zima. Upam, da je zdaj, ko vi to gledate, že pomlad in 20 stopinj. Nehimo sanjati, sladica se ne bo naredila sama. Kokosove kepice. Kepice so ena izmed tistih sladic, ki imajo pri nas doma ful kratek rok trajanja. Včasih se zgodi, da se samo obrnem in jih kar ni več. Za začetek potrebujemo sekljalnik, 160 g svežih jagod in eno žlico kokosovega sladkorja. Mešamo toliko časa, da nastane enotna zmes. Tole bi lahko bila samostojna sladica, ampak ni. Za nadaljevanje potrebujemo malo večjo posodo. V posodo stresemo 140 g kokosovega sladkorja, minus tisto žlico, ki smo jo dali v jagode, in 4 beljake, ter mešamo nekaj minut. Dodamo še 300 g mletega kokosa, eno žlico javorjevega sirupa, pol žličke soli in jagodno mešanico odprej. Vse skupaj spet dobro premešamo. Masa je gotova. Zdaj smo približno na pol poti, tako da poglejte video do konca, kjer vas čaka ena ful luštna nagrada. Gremo delati kepce. Lahko jih delate z navadno žlico, ampak najlažje bo, če jih delate za jemalko za sladoled. Hočemo, da so lepe in okrogle. Pečemo pol ure na 150 stopinj Celzija. Zdaj imamo pa čas. Imam idejo. Pridite z mano. Stran pa ne bomo metali, to je vedno rekla moja mama. In odprej so nam ostali še 4 rumenjaki in tole je ena najbolj preprosta stvar. Rumenjake zmešamo, dodamo po eno žlico sladkorja za vsak rumenjak in imamo preprosto in božansko kremo. Stara finta. To je to. Gremo sfiniširati kepce. 250 g poljubne čokolade stopimo v mikrovalovni pečici. Prelijemo čez še vedno tople kepice in za finale posujemo s koščki sušenih jagod, malin ali koščki oreščkov. Kar sem pozabila, napište mi spodaj v komentar, katera je vaša najljubša kokosova sladica, dodajte hashtag sladki petek in ste v žrebanju za Lidlovo vrednostno kartico za 30 evrov. Zdaj lahko grejo pa naprej v njih. Lepi posnetki! To je bil recept za moje kokosove kepice. Ful bom vesela, če lajkate video, se naročite na Lidlov YouTube kanal in se vidimo naslednji mesec. Čau!